Savadika. Danes bomo šli tako rekoč na Tajsko, namreč v deželi smehljajo so razvili masaže že kot starodavno zdravilsko vedo, ki je pravijo tudi umetnost, ki se je tako lepo počasi razvijala skozi stoletja. Ste vedeli, da se različne metode masaž celo tam prenašajo iz roda v rod? Z nami je tako gostja Klavdija Celec, lastnica Tajnan centra iz Domžal. Pozdravljeni. Ja, pozdravljen, dober dan. Danes so takole ne studijo kar malce drugače preuredili in ste prav pripeljali Tajko se. Kako je ime gospe? Toj. To je njen tak eno naše, evropsko, aha, slovensko ime. Ja. Tako da, Toj tako, dela pri vas, ne? To je ena izmed tajskih terapevt, ki dela pri nas. Uh-huh. Tako da je bila tudi pripravljena prijeti danes z mano, da bo malo pokazala, da bo jo tudi videli, kakšna je tajska tehnika masiranja in tako. Aha, super. Drugače, dela za vas, masaže izvaja že seveda vrsto let. Pri njih tako. Je tudi v bistvu to že, kot sem tudi uvodoma omenila, gre iz roda v rod, oni rastejo s temi masažami. Zdaj nekateri se pol še izpopolnjujejo, ne, odvisno od človeka samega, koliko verjame v to, koliko verjame v vase, koliko je v bistvu pripravljen pomagati drugim, ker tam je to eden izmed načinov zdravljenja, bom rekla, lajšanje bolečin, ne, ker če vemo, na Tajskem je pač zdravstvo malo drugače urejeno, kot pri nas, ne, tako da oni si pomagajo s tem, ne, s to vrsto masaže, ki je v bistvu, bi jaz rekla, ena mešanica vseh masaž, ki se pač izvajajo v tem našem sodobnem času, ne. Malce so se tehnike izpopolnile, glede izpopolnile, na to, da sem ne omenila, da greš. Jaz opažam, da vsaka, ki pride, ne, k nam, ne, res, da ima za sabo že najmanj 5 let delovnih izkušenj, ne, tudi po bolnicah punce delajo ženske, bom rekla, ne, so se en malo starejše od mene. Tako da vsaka prinese nekaj svojega, ne. Mi jim to pustimo, da uporabljajo tudi povratne informacije od strank, ki se hodijo masirati nam, bodi si zaradi sprostitve, bodi si zaradi resnih težav, česa je pač zdaj to zelo veliko, tudi, ja, tako, ja, jim to pustimo, tako da to bi bilo to, no. Sem vas prosila pred oddajo, a jim lahko date mogoče, ne vem, kaj zanimivega za naše goste, kakšen popust, pa ste rekli seveda, ne. Torej, če pokličete na 0158966636, lahko dobite 30% popust, ne, na vse storitve, ja, iz naše ponudbe, ne. Torej, dragi gledalke in gledalci, torej 0158966636 je naša telefonska številka. Zdaj bomo tekom oddaje, ne, seveda spoznali samo tajsko masažo in tudi domžalski center Tajnan, kjer izvajajo to vrstne masaže, tako da lahko izkoristite popust, če vam seveda takšne masaže prijajo. Ampak dejva najprej spoznati, torej glede na to, da je v bistvu toliko vrst masaž, tudi tajskih, po čem pa se razlikujejo? Naši gledalci zdaj gledajo, kako naj vedo, kaj je pravo za njih. Oziroma, na kaj bi bilo dobro, da se odločijo? Mi smo kakšne 2 leti nazaj se malo bolj poglobili v te različne tehnike, ne, in tudi povratne informacije stran, ki so k nam že prej hodile zaradi sprostitve, na primer, so zdaj na primer prišle zaradi določenih težav, ne. Bolečine v križu, ramenski obroč je zelo občutljiva zadeva, ker veliko sedimo. Išias je trenutno pri mladih, pri starejših zelo pogosta težava, bom rekla, in na ta način v bistvu je tudi pristop do gosta drugačen, ne? Drugačen, vedno se in kako bi rekla, razvili smo individualni pristop do vsakega posameznika, ki to potrebuje, ne? In na ta način tudi zbiramo pač maserko, ki pač mi, ko delamo na recepcijah, ne, vemo točno, kako kjera maserka masira, ne, kjero znanje je prinesla sabo, kaj je še nadgradila tukaj, ker je pač bila tudi mogoče primorana nadgraditi, ker je pač bila taka situacija, ko je pač dobila stranko, ki je imela določeno težavo, ne. In na ta način v bistvu vsakega posameznika vprašamo, kaj ga pesti, ne, in težko je to povedati.
Ne, zelo težko. Ne. Mi se veliko pogovarjamo tudi z maserkami, sicer v angleškem jeziku. Probamo, tudi one težko povedo, kako je to naredila. Ne. Pa se začuti, ne, v bistvu, kaj to je bistvo, nekomu. Ne. To je bistvo vsega. Ne. Ona mora začutiti telo, tako kot ga v bistvu zdaj ga ogreva. Ne. Zdaj je v bistvu tipa. Ne. Tipa, pol, ko bo nanašala olje, bo v bistvu že vedela, kje je. Ali je to samo en vozliček, dva vozlička, ali je potrebno kaj več na tem še narediti, kar pomeni svetovati naprej. Ne. Zato vedno je potrebno, da stranka pride k nam, gre na masažo, proba masažo, zato smo tudi pač pripravljeni dati teh 30% popusta, ne, da vidijo, če jim sploh to odgovarja. Ker marsikateremu mogoče tajska masaža ne odgovarja. Ne. Je premočna, je intenzivna, mora delati z maserko, ampak to je prav. To je v primeru, da so zdravi, seveda pa ne, imate tudi tale te masaže terapevtske z olje, masaže, ne, terapevtske, ki pa so v bistvu toliko bolj nežne, če govorimo seveda zdaj mogoče o starejših gledalcih, ki pa jim ne paše, ne, zdaj v primeru, zdaj mi moramo ločiti dve zadevi. Eno je tradicionalna tajska masaža. Tradicionalna tajska masaža je v bistvu masaža čez tkanino. Vedno mora biti prisotna ena tkanina med kožo, telesom. Aha, zato je bila rjuha zdaj. Tako, tako. Da lahko, da maserka, terapevtka lažje pretipa, tudi čuti ona človeka, kako se je odziva, ne, ker gre za direktni pritisk na mišico, na telo. Ne. S tem, ko ona nanese olja, prsti že zdrsijo. Ne. Zato pri starejših ljudeh, ne, mi vedno vprašamo, ne, sicer oni itak povejo, katere težave imajo, ne, malo nas povezujejo tudi z zdravstvom, kar jaz ne bi glih, ne, jaz vedno rečem, mi smo alternativna medicina, ne, mi ne zdravimo, mi samo lajšamo bolečine, ne, kar pomeni, da tudi enih navodil, če jih dobite pri nas od nje, ne, od terapevtke, probajte se jih držati, ne. Treba se je gibati, treba je telovaditi, to one vse pokažejo, če vidijo, da ima smisel to. Ne? Tako da, kar se tiče te tradicionalne masaže, ki sem pač rekla, vedno vprašamo, če je to sveža bolečina, ne? Načeloma ni primerna. Ne? Zato, ker če logično gledamo, stranka stiska mišico, bolijo, ne? Direkten je pritisk in maserka ne more nič narediti. Ne? Zato v takih primerih rajši za prvič, da sploh vidimo, kaj je, kje lahko, kje ne, a ne, damo masažo tajsko z olji, a ne, da je v bistvu jakost malo manjša in da se tudi ljudje lažje sprostijo, ne, ker če se človek ne sprosti, maserka težko kaj naredi, ne, ker je dela v bistvu kontra njej, ne, tudi energijsko. Ja, ne? Se mora to umeti, ne, ravno ne? Tako. To pa včasih ljudje pravijo, ne, taka energija je bila v sobici, ne, kakšno energijo ona oddaja, ne, sej, ne, to je to, ne, to je... Preden zdaj greva naprej, ne, v bistvu, ker ste začeli z bolečinami kot takšnimi, omeniva torej še enkrat telefonsko številko 0158966636, kamor nas lahko že zdaj tekom oddaje pokličete, kaj ti gospa Celjec vam je dala 30% popust na vsakršno masažo, ki jo izvajajo v njihovem centru v Domžalah, Tajnan. Kje točno pa ste? Mi se nahajamo v Ambient hotelu, v Domžalah, v prvem nadstropju. Tako da ni problema, ni problema s parkiranjem, noben problema. Ne. Iz Ljubljane je tudi 5 minut, ne. Torej, Stamanka, 10, tako da. Ni več nič tako daleč, ni v bistvu. Ni več nič tako daleč, če je storitev kakovostna narejena. Vanša maserka ne bi pa sploh rekla, da bi v Sloveniji vse blizu. Ne, ono pa res, ki je, ko prihaja s tako velike države. Ja, točno tako, ne. Ja. Se koliko jih je 60 milijonov, ne. Tam, ampak tam ni takšen raj, v bistvu, za njih, kot je pa za turiste, ne. Če, tako, čeprav je masaža del njihovega vsakdana, ne. Ja, to je deloma res, ne. Zdaj, način življenja, ne. Bi jaz rekla, da je tam boljši, bom rekla, ni toliko tega tempa. Tudi drugačega, že zaradi vere ga drugače dojemajo. Ne. Kar se pa tiče tega, a ne, se mi pa zdi, da pač so malo pocenjeni, bi za njihovo znanje mogli boljš živeti. Ne. Nekaj, zato je mogoče tudi dobro, zato mogoče tudi prihaja do tega, da grejo po svetu in širijo pač to
Ne. Navadno je to tako tudi pri nas, v bistvu se neko domačo znanje ne nujno tako zelo ceni, kot pa bi ga kakšen tujca. Ne. Tako da, ampak glede na to, da je to del njihovega vsakdana, niti ne vidijo več, ne, mogoče te prednosti, kot pa jo mi, ker zahodnjaki pa imamo čisto drug način življenja. Se, če lahko tle malo poveževa, ja. Ne, prej, ne, prijem se je razvil tale turizem, če gledave Bangkok, če gledave te otočke, a ne, ja. Dejansko prej zelo redko na voljo so bile le te tradicionalne masaže, a ne, za odpravljanje, pač težav, a ne, po poškodbah, kakšna okrevanja, te stvari. S tem turizmom, ne, se je po bistvu razvila ta tajska masaža z olji in razne kombinacije, a ne, tradicionalne in pa olja, ki pač Evropejci težko so se sprijaznili, da so šli na dopust, a ne, ja. In tam dobijo raztegovanje, ne, nič od sprostitve, ne, ja. In dejansko so oni mogli to pol razviti neki, da je tudi pač evropskemu človeku všeč. Ne? In na ta način je pač nastala razne te kombinacije, kar jaz pravim vedno. Ne? To, jaz pravim tako, te kombinacije, kako bi rekla, so le, če mi malo pomagate, so le dodatek. Ja. Ne? Glede na to, da izhaja v bistvu tudi nekako že iz deloma joge, tudi akupresure kot takšne. Vsega ne? Skupaj se mi zdi, da je prav iz tega razloga nastala, ker je nastala prav na Tajskem, ne? Ja. Ampak v bistvu je nastala iz vsega pomalo. No? Združila Kitajska se je. Medicina se je malo indijska ajurveda, akupresura, ne? Tako da v bistvu, ja. Tudi akupunkture del, ne, jo imate. Ja, tako. Se vidimo sicer ozadje na fotografijah, ne, ko v bistvu tudi vaše masarke raztegujejo, ne, torej del jogijske vedno prakse. Po. Ne? Vedno po. Danes ne bomo. Ne, zdaj, tukaj, če pogledam, mislim, če je to zdaj vidno, a ne, zelo zgleda, da samo gladi, ne? Ampak ni res, ona dejansko pritiska, ne? To zgleda zelo blaga masaža, ne? Zdaj, ne? Ampak ona v bistvu, ki vleče s prsem, tudi jako zdaje. Ne. Malo je drugače, ker smo vendarle v studio, ne, pa še v živo v oddaji, ker drugače vema, ne, da se tukaj dobesedno tudi razteguje človeka noge, roke. Noge, ne, vse, ti del telesa, ki ga v bistvu zmasira, ga pol tudi raztegne. Ne. Torej, to je samo tako, ne, da je lepo. Včasih so zelo, kako bi rekla, stranke rečejo, veste, na konc me je pa raztegnilo, sploh nisem vedel, da jaz to lahko naredim. Lahko, ampak ko res pregnete celo telo, marsikaj lahko naredimo, ne? Zdaj, v sedečem položaju, ne? Ja, to je to, ne? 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 Danes ne bomo seveda, ja, ker imamo danes tudi ne bomo niti časovno, ne? Dejansko masaža mora biti daljša, ne? Seveda, da se ogreje telo, tako, ne? Mi imamo v ponudbi pač 30, 50, 70 in 90 minut, ne, tudi zadnje dve leti dveurno masažo, kraljeva se je reče, ki smo jo bili primorani narediti, ker tistim strankam, ki so pač na 90 minutno hodile, pač je bilo premalo, ne. Tako da smo jo dodali v ponudbo, ne. Tako da, ja, ravno v bistvu, začneš uživati, potem pa končajo, ne. Pa je konc, te razteguje in bi kar, ne. Ja, nič 1-589-6636 je telefonska številka naša, kamor lahko pokličete, samo pustite svoje podatke, potem pa vas bodo iz Tajnan centra iz Domžal tako poklicali nazaj in s tem si lahko zagotovite že 30% popust. Sicer pa ja, če se kdo ne more kar tako zdaj že odločiti, pa vas lahko tudi naknadno pokličejo in najdejo. Ne? Omenili sva torej različne vrste tajskih masaž, kako pa jih poimenujete, v čem se razlikujejo? V bistvu gre za tradicionalno tajsko masažo, ki je pač ena in edina, jaz pravam, ne? Pol so pa te razne, te različice, ki so nastale kasneje, ne? Se pravi tajska z dodatkom olja, se pravi tajska z olji, topla zelišča, ne? S tem, da mi imamo prav zelišča, ki jih one same naredijo, ne? In jih zavijemo v tako krpico, segrevamo. To bo zdaj zelo aktualno po zimi, zelo radi imajo v kombinaciji s toplimi olji, ne? Ker olja vedno segrevamo, ne? To je taka topla s tem, da je bolj, to so bolj sprostitvene masaže, a ne? Res, za vozličke, za bolečine v križu od sedenja, mogoče stopala, ne? Je to čisto dovolj, ne rabimo več, ne? Ja. Ne rabimo pretiravati, ne? Če pa gre za kjero drugo stvar, o kateri sem prej govorila, a ne? Pole pa malo drugačne. Tudi pri tradicionalni, da še omenam, ne? Ni vsak za tradicionalno tajsko masažo. Kdo pa, v redu, potem, kdo pa bi se naj poslužil, oziroma kdo pa ni za njo? Včasih
skušaš človeku predstaviti razliko. Razlika je zelo velika. Ne, mislim, ne samo to, da pač poteka tradicionalna čez tkanino, tajska zoli pa na golo telo. A ne, razlika je, kako bi rekla, po masaži, drug dan. Ne? Če telo ni navajeno na masaže, se ne gibljamo dovolj dobro, tisti, ki se gibljajo v redu. Je drugače. Je drugače, se ne gibljamo dovolj, smo zategnjeni. Ne? Ni nujno, da maserka masira močno. Sploh ni nujno, drug dan prije do reakcije, zato ker to je bil šok za telo. In to včasih se sliši tako, ne, tajka me je polomila. Ne? Ni res, ne? To sploh ni res. V bistvu je vse v nas. Ne? Uh-huh. Jaz, na primer, se redno masiram, ne? Ja. In grem na tradicionalno, bi tudi punce rekle, ne? Dvakrat zoli, ja. Tedensko, ne? A pol da greste? Ker navadno pravijo, da je Kovačeva kupila ja, vedno sem bila pre, ja, ja, ja. Pa niste? Pa nisem. To pa je, kar, to pa me, je zelo kar, dobro. Ja. Včasih me mal, bom rekla, tempo življenja, včasih me kaj bolijo, ne? Uh-huh. Tako da to je to. Ne? Ni vsak za tradicionalno, moramo biti res pripravljeni. Ne? Uh-huh. Tudi se je že zgodil, a ne? Kakšna stranka pride, veste kaj, jaz sem pa bil že kje druge, a ne? To ni bilo nič. Ali me bojo tle močno zmasirali, ja. Ali pa ne vem, kaj bomo. Ne? Jaz pač maserke naročim, a ne? A jaz vem, da to ne bo dobro. Ne? Ja. Ne? In dejansko se nam je parka zgodil, gospod, pač so bili moški večinoma, a ne? Ja. Kaj mi je naredila? To je ja. Ful dobro, sem ne vem, kaj bo jutri. Aha, to, ne? Je, ne pretiravati. Pustite njej, da ona ugotovi uh-huh. Vaš prag bolečine, ja. Da združi svojo jakost. Ja. Ampak vem, ne? Da pa je starejši v bistvu delno mogoče tudi strah, ker pa že tako ali tako malo ja, boleče sklepe. Se ne sproščajo ne? Ja, uh-huh. In tudi rabijo, ne? Zato tudi pravim, dejte rajši, vedno priporočam 70-minutno masažo, tako bom rekla. 50 ja, ampak za take, ki še niso bili, ki bi probali, ki dobijo ja. Ne vem, darilo, tega je zdaj veliko, pa so prvič v bistvu na masaži, taki ljudje rabijo malo več časa tudi, da se sprostijo. Ne? Uh-huh. Pride v sobo, ne? Malo je temno, glasba, ne ve, gleda okrog, ne? Pol ona pokrije stranko, že to je malo čudno. Ne? Kapri, ne? Ja, ja. In rabijo 10 minut, 15 minut, da se šele sprostijo. Ne? Tako da zaradi tega tudi ne, malo daljša masaža, da imajo še pol kaj od tega. Super ste omenili darilne bone. Poglejte, če že gremo zdaj v trgovine, ne, najdemo okraske božične pa novoletne. Mogoče smo že mi tudi pred časom. Pred novoletni popusti. Ja, popusti, tako je lahko tudi sami. Že zdaj naročite mogoče kakšen darilni bon za vašega bližnjega, če veste, da že hodi na tajsko tako. Masažo kot takšno. Nič 1-5-8-9-6-6-3-6 številka. Izkoristite jo 30% popust. Tako. To se pa že splača, ne? To pa se kar pozna v bistvu. Sploh, če se vzame več masaž. Tako. Ampak nekaj je, no? Ja, kar ne razmišljamo v bistvu naprej. Čeprav mogoče tisti, ki redno hodijo, aha, se bom šel, ko bom potreboval. Tako. Če pa popust, ne? Ja, tudi to se dogaja, ne? Jaz sem že večjim strankam tako rekla, so dobitniki darilnih bonov, a ne? Uh-huh. In v bistvu takrat pridejo, ga imajo doma, ne? Pa ne bi zdaj, pa ni časa zdaj, pa takrat, in takrat, ko jih res nekaj boli, ne? Ja. Ne, ampak to vedno takrat, ki je že mal pozen. Ne? Yeah. Zadnji trenutek, ne? Rajši mal prej, ne? Pa stanje vzdrževati. Ne? Kaj opažate? Se poslužujemo v bistvu veliko masaž, kakšno je stanje? Glede na to, da so še komi našli datum, ne, da se uskladiva, no, vidim, res, da ste pa, ja. Da ste kar zasedeni. Ne? Smo kar zasedeni, zdaj, kako bi rekla, z leti, ne? Opažamo, da prej je bilo več povpraševanja po sprostitvi, ne? Uh-huh. Se pravi, samo da pridem, se uležem, da me da nekdo odklopam, zmasira, ja. Ja, zaradi utrujenosti, izgorelosti, tudi tega je bilo kar nekaj primerov. Uh-huh. Zdaj pa mislim, da je več tako, tudi pri mladih, tam med 30-40 let starosti opažamo, da prihajajo zaradi težav in to resnih, ne? Kar je zanimivo. Ne? Resnih težav to pomeni ženske migrena, ne? Uhum. Tega jaz tudi nisem mogla verjeti, da je res toliko. Toliko, a res? Ja, ženske migrene, zdaj bom rekla, lajšamo bolečine,
dvema gospema, ki okrevata po možganski kapi. Ena gospa je zelo, mislim, res mora hoditi dvakrat na teden, so z maserko terapevtko zmenjene, mora doma delati dela vaje, res se drži na vodil. Ful sem vesela, ful, ko vidim, da se smeji, da lahko roko dvigne, da lahko sama hod. Ne, to je to, kaj bi še rekla, ta leš jaz, ne? Ja. Ampak res je veliko tega. To smo ugotovili, ne, z našim v bistvu gostom, ki smo ga imeli, ko smo govorili o drži. Pete so dostkrat problem in glavoboli me je podučil tudi zaradi pet. Možno. Prav, ja, imeli smo dajo, ne, prav fizioterapeut iz Belgije. Ne. Ja, tudi časih kdo reče, ne, jaz sicer tok nisem pazljiva, ko se masirama, ne, ko malo klepetamo, pa ne bi smela, a ne. Večkrat kdo reče, veste kaj, me je pa na stopalih mi je pritisla na eno točko, kot le sem začutil, ne. Kaj je povezano to je vse. To je vse povezano, a ne. In ne, zato tudi začnejo masirati na stopalih, to, a ne. Ja, in to je v bistvu... No, to je ena, ne. Ja, refleksoterapija nekako v bistvu izhaja iz tega. Čeprav so tajske terapevtke, ne, zelo usposobljene za to masažo stopal, bom rekla, nog, a ne. Tudi če tako malo gledamo po televiziji, a ne, na plažah, a ne, to je tam pri njih pride, a lahko zmasiram in smasira. Je zelo pomembno, no. Ampak je drugače verjetno. Stopala so ogledalo našega telesa. Ja, ampak verjetno drugače na plaži, kot pa potem v salonu, ko se res čisto salonu, drugače mir, posveti, a ne. Tišina, malo taka prijetna glasba, a ne. Ne prakticiramo niti govorjenja, a ne. Ja. Včasih se kakšne malo sprašujejo, iz kje si, kaj si, si, ne. Ja, kaj te zanima, ne? Ker je pač nekaj zanima, na novo. Ja, je drugačna, a ne. Ne, tako da ne prakticiramo, ne. Kaj pa les, ona pozabi masirati, ne. Stranka se ne sprosti in 50 minut je konc. Ja, res je. Dobro, zdaj še nismo sicer gotovi. Vem, da se v tem primeru potem stranka obrne, danes tako. Tega ne bova naredili. Mogoče lahko gospa nadaljuje še na hrbtu, ne, za tiste gledalce, ki so ravno kar priklopili, da kar nadaljuje v bistvu masažo hrbta, ne. Toj, can you please, you can just, massage on the massage back. The back. Traditional type. Or just for the people who just start watching our show. Torej, za tiste, ki ste ravno kar priklopili, imamo torej izvajanje, v bistvu spoznavamo tajsko masažo kot takšno, kajti je drugače, ne, v bistvu v salonu, kot pa potem mogoče na sami plaži, ko se kdaj odreži. Zdaj kot naprimer, ne, ki je začela, ona dela s celim telesom, če ste pozorni, a ne? Celim telesom, ne? Ne, kar jaz mogoče tako. Za klasično masažo, ki se izvaja na mizi, je bolj težje. Ne? To je ta primerjava tudi. Zato je ne? Tudi pri vas na tleh. Tako, ne? Tako. Nič 1-589-6636 je telefonska številka našega studija. V tem času, v času oddaje tudi drugega dela, lahko pokličete 30-odstotni popust, dobite v ta enajn centru v Domžalah, kjer lahko greste na katerokoli tajsko masažo. Koliko vrst jih imate? Kakor sem rekla, tradicionalna tajska, pol so pa tajska z olji, pol pa razne kombinacije, ne, kjer je na primer tradicionalna tajska in olja, tradicionalna tajska in topla zelišča. Ne. Ja, to so pač jaz pravim, to so dodatki, ki so za sprostitev zelo v redu, zelo prijajo, ne, sploh v teh jesenskih mesecih, pa pol zima in to. Ne, tradicionalna pa vse eno, ne, vse eno, aha, to bi še rada omenila, je tista, ki je najbolj terapevtska masaža, ne? Najbolj globoka, najbolj blizu telesu, ne? Kar se tega, ko sem glih omenila ta zelišča, ne? Velikokrat, ko je prisotna bolečina, ne? Da se pač maserka odloči za tradicionalno tajsko masažo, a ne? Vzame tudi topla zelišča sabo. Točno določeno olje, ja. Topla zelišča, zelišča vzame, da malo najprej spusti toploto v telo, da se stranka lažje sprosti in da lažje pol na suho dela, ne? Ker pri tradicionalni masaži delamo na suho, ne? In kakor pa, če bi šla direktno, ne? Drugače ne, tudi je otopli telo kot takšno tako, in potem tudi preskrbi. Prekrvavitev, ne, topleje je, ne. Take stranke pol tudi nimajo mrzlih nog, ne. Kar opažamo, na primer, pri drugih, ne. Ja. Ne, se jih ne zebe.
Ja, ja. Ne, vsi pravijo, vse me ni zebel. Ker naredi prekrvavitev, ko takšno odpre v bistvu energetske točke. Na začetku, točke, ne? Pol pa steče vse. Ja, ja. Ne? Pol je pa že stranke vroče, ne samo serke. Zelo zanimivo mi je bilo, da v bistvu, ko sem omenila ne, te starodavne korenine, da v bistvu samo tradicionalno tajsko masažo, kot jo vi omenjate, postavljajo že v čas zbude. Ne? Tam sem prebrala, da najbi ja, njegov osebni zdravnik, kaj je zasnoval masažo. Naj bi širil. Njegov osebni zdravnik se mi zdi iz Indije. Ja, za v bistvu menihe, ne, ki so vse čas sedeli v določenih prisiljeni drži. Ja. Prisiljeni drži in je potem prav razvil masažo. Ta zgodba kroži, ne? Ustavil se je pa na tajskem verjetno, to je tajska masaža. Ne? Točno tako, ampak potem ste tako rekli, da v bistvu še združuje. Glede na to, da v bistvu, ja, danes poznavamo tajske masaže kot takšne, kakšna so vprašanja gostov, ki pridejo k vam, pa jih še kaj zanima, da je kaj posebnega? Kako, če ste prej tudi omenili mogoče za te zdravstvene težave, omenili ste migreno, glavobol. Kaj pa boleči sklepi? Kaj pa visok artritis, pritisk? Je primerno to? Malo je treba biti pazljiv pri visokem pritisku, pri osteoporozi, naprimer, sve čez pozabila, ja, ne? Da ne razteguje, da ne razgibava preveč, ker ne vemo, v kateri točno fazi tako, je to. Ne? Mi vedno stranko vprašamo, ne? So kakšne težave. Ne, mislim, večina je, ker reče, da ne, ne? Pa pa, ker začneš sprašovati več, ja, sam res, ne? Pol že je bila operacija kolena, vprašam, kdaj je nazaj, ne? Če pač ne čuti več nobenih problemov, ne? Gost, ne stranka, ni noben problem masirati, ampak kako je zanimivo, ne? Ljudje pozabimo nase v bistvu, ne? Kaj nas boli, ne? Ja, tistem trenutku. Ker se sprijazne že, živiš tako, z bolečino, kot tako. Sam jaz pa vseeno pravim, rajši masaža oziroma karkoli drugega, kakor pač tablete zdravila za lajšanje bolečin. Tako da osteoporoza, to artritis pri ženskah. Mi smo imeli že stranko, ki je imela prav tale sklepne, kako je tale tele sklepe. Resno, boleča tako, ne, ampak je tist nekako šla skozi in prav, da je boljše, ampak pride. Ne. Ona vedno, ko začuti, takoj pride. Ne čaka. Se to tudi v dajah govorimo z različnimi gosti, ne, da v bistvu je problem ta, da čakamo do zadnjega trenutka, ko bi lahko marsikaj že v bistvu prej naredili zase dobrega, ne, tudi s pomočjo kakšnih nikoli svetovalk, ali gre tukaj za v bistvu masaže kot takšne, ne, ampak ja, ne gremo, ne spravimo se, dokler ni hudo, pa ja, tako, ne. S tem, da tele bolečine, ki so v hrbtu, a ne, to je kar standard, a ne, dobro, eni so že ko bi rekla, zaradi dela, zaradi sedenja za računalnikom, fizičnega tako, mogoče. Tako je kar to konstantno, ne, pridejo. Ne. S tem, da se zdaj pojavljajo bolečine, opažam, no, pod lopaticami, ne, nekje skrite, ne, pa pravijo tako, ne, se mi je žena hotla, pa ni dosegla, ne, ona pa naredi. Ne. Pa tudi ima v bistvu... S tem, da boli, sem rekla, vedno rečem, moj, treba zobe stisniti, ne ji takoj povedati, ne. Ne, malo stisni, če pa res, ker ona proba, ne. Maserka vedno proba, ne. Ampak dobro, ima tako ali tako vsaj osnovno medicinsko znanje, glede na to, da je delala v bolnišnici, ne. Tako. V bistvu tam so masaže tudi del njihovega okrevanja, ne. Tako. Nič 1-5-8-9-6-6-3-6 je telefonska številka, še zdaj lahko pokličete za 30% popust na katerokoli masažo, tudi tekom drugega dela oddaje, ko bo z vami Mateja. Ampak vi v vašem tajnem centru v Domžalah pa nimate samo masaža, ne. Imate tudi takšen wellness. Ja, jaz bi rekla temu kar mini wellness, ne? Pač en zaseben prostor, kjer je notri pač finska sauna, džakuzi, se pravi masažni bazen, tak en mehen počivališče, kjer se pač ljudje lahko sprostijo in pa v primeru masaža, ne, velikokrat stranke kombinirajo, se pravi sauno, džakuzi, pol pa vzamejo še 50-minutne masaže za dva, tako da ne, prednost ena je pač, da so sami v sobi, ne, v primeru masaž pa seveda pridajo še maserke in to je to. To je pa tak en kotiček, ki ga imajo pač zase, ker v tem tempu, a ne,
Veste kaj, Klaudija, sem se spomnila, ne, ko v bistvu iščemo kakšno darilo za rojstni dan. Ne. Ja. Zadnji trenutek se včasih odločimo, ne, pa potem brskamo, pa gremo v eno trgovino in kupimo kar nekaj. Ne. V bistvu, če že vete, da bo imel kdo rojstni dan, lahko mogoče že zdaj ne, posežete po kakšnem paketu, glede na to, da je še 30% ceneje, pa date še zraven varstvo, če imajo otroke. Včasih da se ponudijo. Dve uri pri nas, eno urco malo tako, večerja, evo. Ja. Popoldan. No, tako. Glede na to, torej, sem prej omenila še telefonsko številko 0185896636. Tudi tekom drugega dela oddaje še lahko pokličete, seveda, če boste obiskali Tainan center, dobite 30% popust na masaže. Lahko pogledate tudi na samo njihovo spletno stran, kjer najdete tudi vse ostale podatke, kar vas zanima, sicer pa lahko našo gostjo, gospod Klaudijo Celec, tudi pokličete, če imate kakršnokoli vprašanje, zdaj vam je na voljo. Samo pokličete, pustite vaše podatke, pa vas bo naša gostja poklicala nazaj. Hvala lepa, da ste nam v bistvu takole razložili, zakaj gre pri tajskih masažah, kako potekajo, kako je na tajske. Malce smo naredili čisto kratek pregled. Ne? Ja. Tako, naša Adriana pa se bo tudi še sproščala, verjetno še tekom nekoliko po oddaji. Kar pa se tiče samih energetskih središč v telesu, ki jih tudi s tajsko masažo nekako odpravimo oziroma odpremo, pa je na tem delu tudi zelo dobra Mateja, ki vam bo lahko v drugem delu oddaje še kako pomagala. Mateja, predajam ti zdaj besedo. Jutri, dragi gledalke in gledalci, pa bomo imeli tudi z nami doktorja Iztoka Ostana, govorili pa bomo o prehrani. Pa lepo zdrav.